Te naprave za značevanje zadetka, to niste, niste imeli klopno? Ja, smo imeli. Ste imeli? Smo imeli. In ste imeli zadetka? Ne, nismo imeli. Ni enkrat? Ne. Danes ne. Aha, prejšnji dni pa ja. Ja. Okej. Drugač, kaj je na teh vajah, recimo, zelo spomembno, razen tega, da se zgoni do kraja? Je dosti pomembno, če se med sabo dobro razumemo, da gre hitrejši čas. Zdaj. In to, ko se dobro razumemo, pa se vse klapa po domače rečeno. Ste bili na kakšni misiji? Ja, petkrat. Kje? Na Kosovo. Petkrat Kosovo? Ja. Aha. Ok, dobro. Super. Kako ste doma? Iz Bele krajine. Iz Bele krajine? Ja. Ok, hvala lepa. Ček, še eno sliko rad. Vsem vam prosto, ali sem donašen? Vsem.